Ja, za nas pomeni spet ena nova pridobitev v sklopu celotnega projekta, tudi z občino in ostalimi ponudniki. Hkrati smo se priključili tudi mi kot park prostoživečih živali, tako da lahko potem gostje, turisti, kakorkoli se pripeljejo s kolesom tudi do sem, si pogledajo živali in potem grejo naprej. Skratka, velika pridobitev je to tudi za nas.